govorimo vam lep, lep sončen dan, lepo počutje na Koroškem in tudi lepe pohode. Celovec je ravno, se vidi deloma. Celovec, vidi se ena bela črta in to je letališče Celovca. Ja. Saj tukaj na sončni višavi, le sam sem, le sam gospodar, živejem po pameti zdravi. Za jutrem mi ljudskem nemar. Super. Redo, daj mi lažeco. Se čujete stare, po cesti gori. Se čuje otroke veselo veka. Ding-dong-dong, ding-dong-dong, zvoni se čujejo, od vasi do vasi, dičaci pojejo. Dan bedam nadjelam, kreca bomašam, ljudje se zbirajo, kreca bomašam. No bedam nadjelam, kreca bomašam. Ljudje se zbirajo pred sabom maša. Ding-dang-dong, ding-dang-dong, zvoni se čujejo, od vasi do vasi, tičaci pojejo. Tango je na cerku, liho na bul, nedeljo zvoni ding-dong-dong, ding-dong-dong. Tango je na cerku, liho na bul, nedeljo zvoni ding-dong-dong, ding-dong-dong. Dobrodošli, zelo smo se potrudili po mesecih dežja, da smo vam pripravili pravo planinsko vreme in srečni in veseli smo, da se vas je udeležilo tako veliko število iz vseh prijateljskih društev. Dobrodošli! Thank you.
ponosen sem, da vas sem danes pozdravim na tem prelepem koščku slovenske zemlje, tukaj na Lužah pri Repnu, v občini Železna kaplja Bela, v imenu naše domače občine, prav prisrčno. Jaz mislim, če planinci grejo gore, potem je srce, v srcu sonce in tudi tukaj pri nas imamo dobre veze gor do svetega Boga, da nam pove lepo vreme, kajti če bi bil dež, bi bilo slabo. Mislim, da je tukaj pri nas sonce in sonce danes pri vas. 42 srečanje planin in planincev treh dežel, kjer živijo Slovenci. To smo ponosni, srečujmo se, izmenjajmo naše izkušnje, delajmo skup in se zbirajmo in bodimo ponosni našo pesem, govorico in tako naprej. Naša občina Železna kaplja Bela je zelo velika, 200 kvadratnih kilometrov imamo, če pogledate od Tolste Košute preko Obirja, Pece, okrog do Ovševe, do Kamniško-Savinskega sedla, preko Pristovska Stoliča, Virnikega Grintovca, nazaj v Korte, kjer sem jaz doma. Imamo žal samo 2400 prebivalcev, od tega precej polovica, več kot polovica govori še slovensko in zato smo ponosni. Imamo obirske kapniške jame, katere so ogleda vredne, pod obirjem zelo lepe, ki so še naravne, ki še živijo kapniki, stalagmiti in stalaktiti. Veliko peš poti 200 km za peš hodit kot po naših prelepih gorah in jaz mislim, to si lahko tudi še ogledate. Lep dan želim, veliko sonca, veliko srečanja in veliko sreče. Na zdravje! Kontrast mogočnim zvokom godbe železarjev smo zbrali in pridobili za nastop in za vas torej angažirali gotovo najuspešnejšo izmed petih koroških tamburaških skupin, namreč domači ansambl Tamika iz Železne kaplje, ki ga vodi Tatjana Pirka. Hvala lepa, hvala lepa.